V ženskem rokometnem klubu Krka so v zadnjih letih dosegli nekaj res lepih uspehov. Načrtno in dobro delo z mladimi se jim je zopet obrestovalo, saj so njihove mladinke postale državne prvakinje in so tako okronale novo odlično sezono v vseh selekcijah. Uspeh so mlade igralke proslavile pred svojimi navijači v športni dvorani Stopiče. Tudi na zadnji tekmi sezone proti ekipi Velenja so zanesljivo zmagale z 31-19. Ta uspeh mi pomeni res izjemno veliko, ker je na vse zadnje to moja zadnja sezona v mladinskem stažu in je vsekakor lepo končati mladinska leta s takšnim uspehom. Verjetno je tista ključna stvar, ki je na koncu bila odločilna, so bile neke izkušnje, ki so igralke nabirale z igranjem v članski ekipi, z nekim dosti pametnim trenažnim procesom, kjer smo velik poudarek dajali na moči in zaradi tega smo bili načeloma tudi v prednosti pred ostalimi ekipami. Zunji opazovalci morda niso pričakovali tega uspeha na Meščank, same pa so vedno zaupale v svoje športno znanje in moč. Mislim, da me ni glih presenetila, ker smo že od samega začetka sezone vedle, zakaj se borimo, zakaj treniramo in kakšen je naš končni cilj, tako da mislim, da smo od samega začetka delali za to in smo v koncu izpolnili naš cilj. To je zagotovo lep zaključek za generacijo 2002 in mlajših, ki se sedaj seli med članice. O teh igralkah bomo zagotovo še veliko slišali. Zelo perspektivna generacija je v končni fazi. Večina teh igralk tudi nastopajo za člansko ekipo, hkrati pa tudi so štiri igralke v mladinski reprezentanci. Predpogoj, da ekipa tako dobro nastopa na parketu, pa je, da se odlično ujame tudi zunaj njega. Mislim, da je to vsekakor pomembno, ker seveda ekipa ne more funkcionirati, če se dekleta med sabo ne razumemo. Mislim pa, da smo na vsaki tekmi pokazali, da smo res prava ekipa, ker brez tega seveda ne bi prišla do tega uspeha. Gre sicer za generacijo igralk, ki je pred dvema letoma dvignila pokal za najboljšo ekipo v kadetski kategoriji, kar pomeni, da so klubu odkrili pravi recept za uspeh. Predvsem s trdim delom, z pravo mero energije, pa mislim, da s tem dodatnim nabiranjem nekih izkušenj. Neizpodbitno dejstvo je, da v klubu zelo dobro delajo z mladimi, predvsem domačimi igralkami, ki imajo v članski ekipi svojo odskočno desko za nadaljni uspešen razvoj športne kariere. Pripravljamo se na 50-letnico neprekinjenega in uspešnega delovanja. Izjemno sem vesel, da smo v tem korona letu prebrodili vse težave, da so nam sponzori, predvsem Krka in mestna občina, stali ob strani in da sezono lahko uspešno zaključujemo. Izvedli smo ves program v kategoriji članice, mladinke in kadetinje. Pri mlajših kategorijah pa je program okrnjen in upamo, da bomo vsaj nekaj uspeli nadoknaditi in v jeseni prinesti noter vse, kar smo zdaj zamudili. Vrednote kluba so poštena igra, medsebojna pomoč in sodelovanje ter šolski in študijski uspehi. Uspehi na parketu so logična posledica tega. Uspeh mladink, naslov državnega prvaka, ni prvi v tem klubu, kljub temu smo pa nanjega izjemno ponosni. Tudi tretje mesto članske ekipe se že ponavlja, pa vendar v teh težkih časih sta oba uspeha izjemna in smo nanje ponosni in z veseljem vsem povemo, kaj smo dosegli. Pa to še ni vse. Tudi naše kadetinje so se uvrstile v skupino 1-6, ki igra za naslov državnega prvaka in še niso rekle zadnje besede. Trdno držimo pesti tudi za njih. Slogan, ki mu uspešno sledi že skoraj pol stoletja, pa se glasi: desetera srca in ena strast, ena želja, ena rokometna žoga.